informativne oddaje, ki so ponavadi na vseh kanalih, ne predstavlja tega, kar bi tudi nas otroke zanima, tukaj bo pa verjetno kaj več, ne, kar bi bilo za nas otroke in mladostnike bolj zanimivo. Vemo premalo informacij. Mislim, če pogledam moje sošolke, vse so smerjene na, ne vem, pop zvezde, pa na Bravo gor, Bravo dol. Mislim, tako, v bistvu pa spohne, se pa sploh ne zanima za te stvari, ki se v resnici dogajajo, ne vem, za revne otroke v Afriki ali pa za te stvari, ki dejansko zdaj mogoče za njih niso pomembne, sam čez 10 let pa bojo. Da mladi otroci spoznajo, kaj se dogaja po svetu in kaj druge zanima. Zdi se mi pametno, ker se otroci vsak dan sproti učijo in nikoli ni preveč znanje. No, mene bi zanimale različne novice, no, tudi recimo kakšni trači, potem pa predvsem novice znanstvenega področja, da si predstavljaš, kaj bo v prihodnosti, da te kar strah spreletava o tem, kaj vse lahko še izumijo na svetu. Če bi bila jaz pač na državni oblasti, bi po mojem državni denar porabila za kaj pametnejšega, ne vem, gradno, ne vem česa, pač nekaj, kar bi olajšal ljudem življenje. Če imajo odrasli svojo oddajo, zakaj ne bi imeli še otroci?